Tisto, kar me posebej zanima, sploh v zadnjem času, je svoboda, kakor si jo predstavljam. Mogoče bi lahko rekel popolna svoboda, seveda je to eno veliko pretiravanje, ampak svobodnost pri odločanju, svoboda pri odločanju o tem, kaj bom povedal in kako bom povedal, oziroma kaj, kateri je tisti medij, skozi katerega se bom izrazil, in kateri so tisti načini, kako bom, s katerimi bom oblikoval določene misli. Tukaj gre za eno širino, ki ne priznava meja med verbalnim in vizualnim in posega tudi morda še celo na druga področja sodobnih likovnih praks. Morda ravno to odločitev ali to značilnost tega trenutka mojega življenja kaže knjiga, ki sem jo izdal v tem trenutku v povezavi s to razstavo. Knjiga z naslovom Kratke zgodbe. V tej knjigi imamo veliko zgodb, ki nastopajo v dvojicah. Posamezna poglavja oziroma posamezne zgodbe so artikulirane na eni strani z vizualno prakso, po drugi strani pa z verbalnimi, se pravi s tekstualnim delom. Vendar besedila niso takšna, da bi pojasnevala podobe, slike, fotografije in reprodukcije, niti niso slike, ilustracije besedil. Med njimi je včasih težko ulovljiva zveza. Zasnovane so tako, kakor so nastajale, brez nekih velikih in pomembnih strategij ali pa celo razmislekov o učinku na gledalca. Za vse je pa značilno to, da se tako med tem vizualnim in verbalnim pojavlja ena praznina, ena cezura, ki je odlična priložnost za to, da vanjo vstopi gledalec s svojimi interpretacijami, refleksijami ali nadaljevanji zgodb. Tako so v tej knjigi in seveda tudi na razstavi dela iz različnih obdobij, ne da bi se pri tem ukvarjal s kronologijo, da bi se posebej posvečal zaporedju nastankov, ampak so to preprosto samo nizi in prebliski, ki so se mi v zadnjem obdobju, v zadnjem letu zdeli pomembni, ki sem jih želel izpostaviti in sem jih seveda na ta način tudi artikuliral. To so lahko predmeti, ki so najdeni nekje, ne v tem deklarativnem smislu ready-made-a, ampak predmeti, ki me na določen način nagovorijo, me poiščejo, govorim metaforično seveda, ali jih jaz poiščem in nekako skladim s tistimi predstavami in seveda z vsem arzenalom, s katerim se obdajam v svojem okolju, kjer živim. Torej, human, non-human, se pravi artefakti in predmeti v različnih pomenskih kategorijah in seveda tudi nekatera dela, ki so bodi si fotografije ali so slike, slikane ali izvedene v popolnoma konvencionalnih tehnikah in preskoki, ki štrlijo zdaj v popolnoma besedno, drugič pa spet samo v slikovno. Če se vrnem k temu svobodnemu odločanju, seveda svoboda ni nekaj, kar bi si predstavljal kot eno občo in vedno prisotno lastnost, kajti pogosto me tudi zavezuje k temam, ki sem jih že obdeloval in nekako vzpostavljal nek tok skozi moje delo oziroma vračanje tudi v prejšnje obdobje in prejšnje čase. Tako sem se v nekaterih delih preteklih dob pogosto posvečal
literaturi, zlasti seveda leposlovju, ne, kot je to že kar splošno znano. Posameznim avtorjem, ki jih jemljem kot pomembne, ki predstavljajo zame neke vrste, lahko bi rekel, kamne, balvene, preko katerih preskakujem skozi čas in zgodovino. To so, na primer, Irci, to sta Joyce, Beckett, to je Camus, to je Šoran, to je Veliki mag, Marquez, Kafka, Dostojevski in tako naprej. Na tej razstavi se lahko srečamo z enim metaforičnim in zelo sanskim vstopom v svet Juliana Graca, njegov roman Obrežja Sirte, ki odpira in hkrati zapira nek magični svet časovne in prostorske nedoločljivosti. In ta čovn in slike, ki se pojavijo na razstavi, so seveda povezani s temi predstavami, tudi povezane z načinom mojega vstopanja v to geografsko okolje, to, ki posebej izpostavlja moj odnos do morja, do obale, do vsega tega. Čovn, ki sva ga naredila skupaj s sinom, tudi moj sin je vizualni umetnik, je neke vrste predstava osvobajanja možnega bega, pobega, lebdenja tako na površini, kakor nekje med dvema neskončnima globinama, globino vesolja na eni strani in seveda globino morja oziroma oceana, ki leži pod tabo, če se temu, to takšnemu razmišljanju prepustiš. Volavi so samo neka zunanja, manifestacija. V resnici gre za blazine, ki so opravljale svojo funkcijo, ki so ležale pod živimi ljudmi. In na njih se je dogajalo vse tisto, kar se običajno na blazinah dogaja. Od sanjanja, joka, vzdihovanja in vsega drugega, kar počnejo ljudje na vzglavnikih. Ne. Na njih so tudi sledi. Niso čiste, so uporabljene, to niso novi predmeti. Ne. Tudi niso obdelani, na nje nisem apliciral ničesar. So avtentični predmeti, dokumenti obstoja nekih zelo skrivnostnih življenj večjega števila ljudi, študentov. Tukaj so tudi tri zgodbe. Ena ima naslov Relikviari, v kateri so nanizani predmeti, ki sem jih, moram reči, kar podedoval od velikega slovenskega slikarja Gabriela Stupice, ko sem nasledil njegov atelje. To sta dve banici za zgoščanje lanenega olja, trije nenapeti leseni okviri za slike in njegov palica za slikanje. V žargonu temu rečemo malštok. In ti predmeti morajo biti in so morali biti razstavljeni, zaradi tega, ker seveda izražajo, dokazujejo mojo zavezujoč odnos do tega slovenskega pomembnega umetnika. Potem sta pa še dve zgodbi, katerih ogrodje se je nekako zgradilo v času, ko sem bil v Berlinu. Ena od njih je zgodba oziroma pripoved, v katero se naseljuje občutenje nostalgije ali domotožja, izraženega preko odnosa do slovenskega konstruktivizma oziroma avantgarde, v konkretnem primeru seveda Srečka Kosovela in njegove poezije. To so tiste abstraktne, kvadratne slike, ki imajo podnaslov Kons 1 in so povezane z eno tablo, na kateri piše konec ameriškega sektorja v nemščini. Tablo, ki je visela na meji med vzhodnim in zahodnim Berlinom in je v času, ko se je rušil zid, nekako pristala v mojih rokah.
ta dvojnost oziroma ta povezava med dokumentom moje prisotnosti v enem tujem, v tistem času tudi vedno bolj ksenofobnem okolju in domotožje, se je potem transformirala v to podobo oziroma v to inštalacijo, to sliko, ki je pravzaprav inštalacija. Druga inštalacija je pa prav tako nastala kot zamisel v Berlinu, ko sem srečal slučajno na eni otvoritvi v novem prenovljenem muzeju Berliner Bahnhof, človeka, ki ga do takrat nisem poznal osebno in ga seveda kasneje tudi nisem več srečal, in se mi je pa predstavil kot Jozef Košut, veliki konceptualni slikar. In takoj, ko sva začela klepetati, seveda nisva bila sama, sem bil v družbi svojega mentorja Bazilica in njegovega kolega, sva napeljala pogovor tudi na slovensko umetnost, umetnost v takratni Jugoslaviji in Ljubljani, kar je kar dobro poznal in iz v tem razgovoru, kjer sem jaz mogoče nekoliko neprecizno govoril o lastnih odnosih, o lastnem odnosu do Muzeja sodobne umetnosti, ki se je takrat imenoval še Moderna galerija, je rekel, če imaš do neke stvari jasno stališče, potem je tvoja pravica, da ga tudi izraziš. No in potem sem po, ne vem, nekih srečnih ali nesrečnih okoliščinah pridobil, dobil tri, štiri stole, ki jih je uporabljala Moderna galerija in ti štirje stoli so kar preprosto klicali potem, da citiram Jozefa Košuta z njegovim stolom, ne, se pravi tisto njegovo znano delo, ne, kjer se stol pojavi prvič kot predmet, drugič kot likovni ali vizualni in tretjič kot verbalni zapis. In ta nis je seveda posledica tega, neke intimne izjave ali izpovedi o odnosu do muzeja. Pričemer pa seveda so me tudi kasneje opozorili, da je kar samo po sebi prišlo še to ubesedenje, morda tudi na osnovi Jozefa Beuysa in njegove izjave I love America, America loves me. To na določen način dokazuje eno zelo, zelo veliko prepletenost z modernizmom in tudi to, da se svoboda mojih odločitev kaže nih na plavinah ali v neprestanem izravljanju konglomerata, morda včasih celo neartikuliranih in podzavestno prisotnih veden, znan in morda tudi čustvovanj, ki izhajajo ali iz poznavanja literature, teorije ali mogoče neposrednih doživljanj in podobnega. Torej to odzivanje, ta reakcija, to prepletanje je tisto, kar mi v zadnjem času popolnoma okupira in me osvobaja. Devetdesetletni opus Dušana Kevbiša je zelo nehomogen, saj se ukvarja z slikarstvom, z video, s fotografijo, z inštalacijami, s kiparstvom, pa vendar je pri njemu tako, da se noben od teh izrazov med sabo ne izničuje, ne izključuje, ampak vedno najde med njimi neko sinergijo. Zdaj, če opozorimo njegov opus, pa vseeno opazimo neko logičnost in ne neko stihijsko iracionalnost, pa vendar to opazimo samo, če gledamo za nazaj. Se pravi, tisti zadnji moment je zdaj. Od zdaj nazaj lahko vidimo neko logičnost, s tem, da pa ne moremo napovedovati, kaj bo temu sledilo, ravno tako, kakor tudi umetnik sam ne more tega vedeti. Lanska razstava v galeriji mesta Ptuj je bila povsem drugačna, kot je ta danes v galeriji Murska Sobota in ta je zopet drugačna, kot bo tista decembra v galeriji Prešernovih nagrajencev. Sam sem to tematiziral recimo skozi dva momenta. Eden je ta podvojitev pogleda oziroma
tej multiplikacija slikovnih polj, ki jih zaznamo mogoče tudi tako, da nam destabilizirajo lastni pogled. Vedno je slika nekako postavljena pred nas, že takrat nas pogled razpreši na neomogoče nekega fiksne točke, s katero bi nam zajela naš pogled. Po drugi strani pa nam destabilizira samo našo pozicijo. Kaj pa, če so slike narejene v smislu renesančnih kasetiranih stropov in so postavljene nad nami, tako da v bistvu mi na simbolični način ležimo, ko gledamo te podobe multipliciranih slikovnih polj, ki nas seveda spominjajo na stari ikonografski motiv slike v sliki ali pa na možnost, ki se reče picture in picture extension, kakršno imamo danes na pametnih telefonih in na televizijskih aparatih. V času nastanka Dušanovih slik pa je seveda ni bilo. In seveda je tukaj mreža, tukaj so jabolka in jablane, pravim ločeno, zaradi tega, ker nikoli ne naslika jabolk na jablanih, se pravi, v sklopu njegovega celotnega pomena ima jabolko en poseben pomen. Seveda je izhajal iz Frankolovske doline in iz tistega otroškega spomina, ko se je vozil v šolo mimo teh jablan, kjer se je v drugi svetovni vojni zgodil ta zločin. Ampak jabolko samo po sebi nam kaže na nekaj drugega. Biblija omenja sadež spoznanja, ki je prinesel na zemljo smrt in seveda človekov izgon iz raja. Nikoli pa ne omenja, ne specificira tega sadeža. Tako da so biblijski eksegeti razumeli, da bi pa ta sadež lahko bil jabolko in sicer zaradi tega, ker je beseda malum enakozvočnica, ki v latinščini pomeni tako zlo, kakor jabolko. En drugi tak zel prizvok ima seveda jabolko v pravljici Sneguljčica, Bratov Grim. In to konstantno ponavljanje jabolka, recimo tudi uničena skulptura Kirbiševa Geschichte einer Jugend 2 ima obliko jabolka, recimo, nam kaže o enem svetu, kjer pa za razliko od pravljic ni možen noben happily ever after. Se pravi, že njegove zgodnje slike so izpolnjene z eno tesnobnostjo, utesnjanostjo, z enim prizoriščem, ki omogoča nek tragični dogodek ali pa o tem tragičnem dogodku priča. Zato so mogoče tudi zelo zanimiva ta multiplikacija, te multiplikacije slikovnih polj kot neke vrste oken in mi vedno gledamo pokrajino na tisti tako, kot jo je gledal recimo slikar, ki je slikal sliko. Se pravi skozi imaginarno okno, potem pa se ne vprašamo, kje pa je stal, kakšen je pa drugi ta del sveta, z katerega pa sam to videl. In ugotovimo, da recimo ta razstava podobe in predmeti je zopet pokrajina. Tokrat ni naslikana, tokrat jo sestavi sam umetnik z svojimi artefakti, ki spominja na nek umetnikov kabinet, kuriozitet. In nam poleg te podvojitve oziroma multiplikacijo slikovnih polj, ki vidite že na vabilu za razstavo ali pa na naslovnici knjige, ne nazadnje tudi na konstrukciji teh vzglavnikov, na kateri je postavljen čon, nam kaže še nekaj, eno krožnost. Ta krožnost se pokaže recimo na vaškem kolesu slike Der Fall Wagner, kjer pa je to kolo lahko simbol večnega vračanja ali pa simbol Uroborusa, se pravi kačaj, ki grize svoj rep. In dejansko tudi na tej razstavi v galeriji Mursko Sobota srečamo zadnja dela, ki jih je Dušan Kirbiš do sedaj naredil, srečamo pa tudi najbolj zgodno, kar je nenavadno za razstavo tekoče produkcije. Se pravi, to je slika Saint-Touché iz časov, ko je Dušan še bil študent in nam zopet kaže neko krožnost. In ta cikličnost, ta krožnost nam govori o dveh možnih iluzijah. Ali do tega duhovnega potovanja po imaginarnih prostorih nikoli ni bilo, da je vse vedno tako, kakor je, negibno, kakor slika, kip ali objekt, ali pa da je to potovanje, da tega potovanja ni enostavno zaradi tega, ker pride umetnik po usodi ali po pomoti
ne na željeno destinacijo, ampak nazaj na izhodiščno točko. Zdaj, ne glede na to, kakšna so obrežja Sirte, kje so obrežja Sirte, kje umetnik stoji in kakšna je njegova željena destinacija, vedno potuje v tisti smeri, ki se nahaja vzhodno od raja. Pri tem pade ven drugi časovni pas in v tej smeri je možnost prilagoditve cirkadijadnega ritma najtežja. Seveda gre za razpadli svet, kakor ga sam imenuje, in v tej krožnosti lahko tudi, ta krožnost se lahko strne v samem čovnu in ta čovn potem na koncu lahko razumemo kot zibelko in kot krsto krate. Čas sodobnosti, čas, ki ga imenujejo čas sodobne umetnosti, se mi kaže kot izjemno strateško, precizno ravnanje, ki združuje obnašanja umetnikov in ene recepture ali navodila, ki jih dajo inštitucije. In umetniki, pogosto, tako jih doživljam, morda se motim, na določen način ubogajo, sledijo diktatu časa in inštitucij, ki so jih pripravljene sprejeti oziroma promovirati. Ta današnji čas se mi zdi nasičen s podatki, s podobami, ki prihajajo iz vseh možnih koncev in iz vseh možnih virov. Zato se mi zdi kar samo po sebi umevno, da v tem kaosu, da se v tem kaosu pojavi potreba po tem, da je potrebno izjave narediti šokantne, glamurozne in da je potrebno v umetnost naseliti tudi šov. To je tisto, kar sodobna popularna praksa pravzaprav uveljavlja pri nagovarjanju in osvajanju teritorija in nagovarjanju publike. Tako nekako z žalostjo opazujem, da se to dogaja tudi v vizualni umetnosti, ki je v tem smislu se mi zdi najbolj nasedla, najbolj občutljiva prav za to vrsto obnašanja. Tako da se moram nekako graditi od tega, kar pogosto slišim, da brez koncepta sodobne umetnosti ni. Jaz še vedno vztrajam pri tem, da je ta ontološka, bivanska pramatrica, ki se nekako zgradi v človeku, ki se izrazi skozi semantične odločitve, tista, ki rojeva poezijo. In mislim, da je poetičnost skupna vsem umetnostim. Tako, ne vem, filmskim in drugim popularnim oblikam umetnosti, kakor tudi likovni literaturi, glasbi in tako naprej. In če to umanka, potem imam občutek, da gre samo za površinskost in za show business in nastopaštvo. Zato se mi zdi, da je moja naloga, ali pa da je moja vloga v tem smislu, odmik od vsega tega zunanjega, bleščavega. Pravzaprav se v tem tudi ne znajdem, moram kar priznati.